V Novem mestu je potekal dvoboj za obstanek, Krka je doma pričakala kranjski Triglav. Gost je še vedno zadnji in tokrat so nujno potrebovali 3 točke, ampak tekma se ni odvila po njihovih načrtih. Prva akcija tekme že v 5. minuti, ko je padel tudi prvi gol. Na pravem mestu je bil Žiga Kastrevec in zadel za 1-0. Podal je iz kota Carević, Curanović je skočil prazno, žogo pa je gol pospravil Kastrevec. Še ena akcija za Triglav, 7. minuta, Ajdin Redžić je prišel do odbite žoge, po strelu Peternela in zgrešil nemogoče in zapravil veliko priložnost. Še ena gorenjska kombinacija, podal je Krcič, na pravem mestu je bil Majcen in zgrešil vrata Krke. Nova lepa kombinacija tudi Novomeščanov, po lepem preigravanju je prišel do zaključka Jaka Ihbejšek, ki je bil v samostojni akciji, a meril nekoliko previsoko. 22. minuta, nova kombinacija zelenih in na pravem mestu je bil Marin Perić in premagal Curanovića za povišene prednosti na 2-0. Do konca prvega polčasa še 2 obetavni akciji, najprej mimo gola meril Palibrk in potem še priložnost za Kastrevca, ki je stresel prečko. Gol ne bi veljal zaradi nedovoljenega položaja, tole pa je že 2. polčas, ko je na golovi črti rešil situacijo Ihbejše. Naslednja priložnost za Novomeščane, mimo gola je sprožil Majcen. Potem pa nova akcija tudi Krke, velika priložnost za Perića, na pravem mestu Curanović. Po lepi kombinaciji še ena priložnost Krke, na pravem mestu pa Daniel Rašić, ki je povišal prednost Novomeščanov na 3-0. Premagan je bil Curanović in tekma je s tem že bila odločena. 3 goli prednosti za Krko. Še enkrat je zgrešil Ranić in tudi Kastrevec, ki je bil sam pred vrati, nekoliko previsok zaključek tega mladega nogometaša. Za Triglav je poskušal še Majcen, branil Bradović in še enkrat Krcič, tudi tokrat pa na pravem mestu Bradović, najboljši vratar prve lige v letošnji sezoni. Triglav ostaja zadnji in bo prihodnje leto igral v 2. ligi.